Pozdravljeni. Jaz sem vam danes pripravila eno presenečenje. To je kokosova potica, ki je zelo dobra. Izvolite, izvolite noter, izvolite, pridite. Danes bomo delali kokosovo potico. Jaz sem tukaj že pripravila moko, kakav. Zdaj bom posolila. Moramo paziti, da sol ne pride v stik s kvasom, ker potem kvas ne deluje. Pogrela si bom mleko, potrebujemo toplo mleko, pol litra mleka. Recept bom povedala potem na koncu cel. Potrebujemo tudi 5 rumenjakov, brez beljaka. Dodamo 15 dek sladkorja. Masla, ga bomo raztopili kar v mleku. Zmiksamo sladkor in rumenjake. Moramo paziti, da mleko ni prevroče. Sedaj zmešamo z rumenjaki in sladkorjem. Takole, to je vsa umetnost. Zdaj moramo počakati, da se še nam kvas malo aktivira. Kvas smo dali v malo mlačnega mleka, malo moke pa malo sladkorja. In zdaj morajo kvasovke delovati, a ne. Zdaj pa bo. Na koncu damo še kvas in vse skupaj zmiksamo v fino testo. Mislim, da je to to. Sedaj moramo dati, da testo vzhaja. Je fino mehko, potem si bomo malo pomagali z moko. Evo, to je to. Sedaj ga damo na toplo, da vzhaja. Medtem bomo naredili pa namaz iz kokosa. Sladko smetano damo kuhati. Potrebujemo 30 dek sladkorja. Ta sladkor damo v smetano, da se skupaj kuha. In vanili. Medtem pripravimo beljake, ker potrebujemo sneg. Tukaj porabimo tudi beljake, ki so nam ostali od testa. Damo od 5 celih jajc plus beljake, ki so ostali pri testu. Ni potrebno, da ne vem, kako vre je, a ne.
Dosti je, da se sladko raztopi. Pride kar malo gosto, nič hudega. Na ognjo mešamo tako dolgo, da se kokos prepoji s smetano pa sladkorjem. Takole. Odstavimo in moramo obvezno ohladiti. Obvezno se mora to ohladiti. Takle, to bomo dali na mrzlo. Ko se je masa malo ohladila, rumenjake in premešamo. Premešamo, da je čim bolj enakomerno. Jaz bom dala tu večjo posodo, ker bom lažje mešala. Mi bo lažje. Tako da se fino premeša, da je ves kokos rumen. Postopek deluje kompliciran, pa ni, čisto enostavno je, čisto enostavno. Zdaj bomo pa mi testo pripravili. Malo pomokamo, da se nam ne sprime. Testo je takole kipnalo, evo ga. Malo ga bo težko dobiti ven, ker je res mehko. Ampak, če je bolj trdo testo, potem je potica tako suha, da ni dobra. Takole, mislim, da je to to. Zdaj še nam je pa preostalo, da vmešamo sneg v kokos. Kam bi kaj dala tole? Evo. Tega vedno premešamo tik preden bomo namazali. Vklopimo pečico, da se segreje, ker je fino, da je pečica segreta. Sedaj pa gremo zvijati. Najboljše je, da se zvija na roko. Z roko, to pa zato, da ni zrak vmes in da je lepo enakomerno. Tukaj si bom dala peki papir, ker mi je boljše. Prerežemo nekje na polovici, pač odvisno kak pleh imamo. Lahko naredimo tudi tri konce. Jaz bom danes naredila samo dva. In sedaj, da se mi v sredini ne bo spremla skupaj, bom dala tudi v sredino peki papir, da bom imela dva kosa za vsakega za sebe. Da jo moramo pa pustiti kipnat. Ona mora še enkrat kipnat. Do podna. Da gre zrak ven. To mislim, da vsaka ženska ve. Eno uro. Tako. Potička je pečena. Da jo bomo vzeli ven in jo bomo dali hladiti.
Zelo lepo je prišla. Velika. A je lepa? Takole, jaz sem svoje opravila, ker se bližajo velikonočni prazniki, vam vsem želim vesele velikonočne praznike in veliko potičk, orehovih, makovih, skutinih, kokosovih, vse sorte. Srečno!